Prlekija je pokrajina v severovzhodni Sloveniji, ki meji na severu na Avstrijo ter Hrvaško na jugu. Je svet med Muro in Dravo, kjer se govori prleško narečje. Prlekija je kot rodovitna dlan zemlje z bogato kulinariko, vrhunskimi vini, vijugastimi terasastimi goricami, spojočimi klopotci, z bogato kulturno, naravno, etnološko dediščino, termalnimi in mineralnimi vrelci, zdravilišči, s kasači in štorkljami, ki s svojim prihodom naznanijo pomlad, s odhodom pa jesen. Tukaj živijo prleki, znani kot delovni, marljivi, vestni in pošteni ljudje, ki so navezani na svojo grudo. Radi zaigrajo na kakšno glasbilo, glasbo in petje pa povežejo s pitjem dobre kapljice. Prleki, ki so domiselni in se radi pošalijo na svoj račun, še raje pa zbadajo soseda, so to svojo lastnost obeležili na prav poseben način. Izmislili so si grbe, ki sicer nimajo heraldičnega izvora niti tovrstne preteklosti ali vsebine, imajo pa svojo lastno identiteto in sporočilnost, v kateri se zaznavata za prleke tipična šaljivost in hudomušnost. V njih se odsevajo navade, običaji in svojevrsten ponos tistih, ki jim grb pripada. Upodobljeni so na pozdravnih tablah na začetku vasi. Pokrajina je najbolj prepoznavna po vinski trti, katere prednica je v teh krajih rasla že v mlajšem terciarju. Prihod Rimljanov je pomenil tudi prihod žlahtne trte. Idealne lege omogočajo proizvodnjo belih in rdečih vin najvišje kakovosti. Pestrost sort belega vina ter različni okusi in kakovostne stopnje so prava simfonija v belem. Sladokusec lahko izbira med šiponom, laškim in renskim rizlingom, sovinjonom, šardonejem, rumenim muškatom, muškatom otonelom, sivim in belim pinojem, kernerjem, ranino, tramincem, rozeji, modrim pinojem, cvajgeltom, paleto pa dopolnjujejo še penine, suhi jagodni izbori in ledena vina. Na veliko mašo 15. avgusta se v vinogradih oglasijo svojo pesmijo Klopotci. To je znamenje, da bo kmalu dozorelo grozdje. Klopotec je lesena veternica, nasajena na visokem drogu, da bi strt odganjala ptice. V tipičnem prleškem vinogradu najdemo 4. Klopotec pa ne varuje vinogradov samo pred škodljivci, ampak mu ponekod pripisujejo kar magično moč. Najlepši čas v Prlekiji je jesen, ko je na vrsti trgatev ali kot prliki pravimo brotva. Veselimo se jo vsi, saj se zavedamo, da bo poplačan celoletni trud, ki je potreben za pridelavo žlahtne kapljice, do katere imamo prleki poseben, spoštljiv odnos. Trgatev traja od septembra do sredine oktobra, ko pri nas sonce še toplo greje in jesenski veter suši grozdje, da je pridelek kakovostnejši. Po zimi je na vrsti kletarjenje in zorenje vina, vinska trta počiva in se že pripravlja na novo letino. Ta se začne z rezanjem in vezanjem in traja vse do pobiranja grozdja. Ker je Prlekija posebna pokrajina v Sloveniji, mora imeti tudi svoje glavno mesto, ki se imenuje Ljutomer ali po prleško Lotmerk. Naselje je bilo prvič omenjeno že leta 1249, utrk je preraslo leta 1265 in končno leta 1927 dobilo mestne pravice. Širša okolica je bila zaradi ugodne lege in mile klime poseljena že v neolitski dobi, v antiki je preko tega ozemlja teklo več rimskih prometnic, Slovani pa so ga poselili v 13. stoletju. Nekoč so ga pestili kuge, požari, napadi Turkov in krucev. Mestno jedro Ljutomera sestavljajo 3 trgi, vsak od njih ima svoje sakralno znamenje. Stari trg ima Anino kapelo iz leta 1756. Glavni trg se bohoti s kipom kužnega znamenja Brezmadežne Marije na visokem stebru iz leta 1729, postavljenem na mestu, kjer je predtem stal sramotilni steber s kletko za grešnike vseh vrst. Na cerkvenem, danes Miklošičevem trgu, stoji kapelica svetega Florijana iz leta 1736, ki je tudi del obzidja Ljutomerske cerkve. Župnijska cerkev svetega Janeza Krstnika iz poznega 17. stoletja je v prezbiteriju in zvoniku gotska, v triladijski zasnovi pa baročna. V cerkvi so stoletne orgle, kajti prejšnja je uničil požar. Ob cerkvi je bilo nekoč pokopališče, danes pa se nahaja verjetno najmanjši trg na svetu, vsaj kar zadeva hišne številke, ima samo 4.
Ljutomer je kulturno, sodobno, evropsko, turistu prijazno mesto, ki šteje 4000 prebivalcev. Poseben pomen za Slovenijo se skriva tudi v njegovem parku prvega slovenskega tabora, kjer je 9. augusta 1868 zaživela ideja o zedinjeni Sloveniji. Slovenski jezik v šole, urade in bogoslužje je bila zahteva prvih udeležencev taborov. Mogočnih rasti zasajeni v parku prav v tem času poosebljajo trdoživost in ponos prebivalcev te pokrajine. Ljutomer ima še en lepo urejen park. Posvečen je borcu za severno mejo, generalu Rudolfu Maistru, ki je prve borce pridobil ravno iz Ljutomera in okolice. V Ljutomeru je dr. Karol Grossman leta 1905 posnel prve slovenske filmske zapise. Odhod od maše v Ljutomeru, sejem v Ljutomeru in na domačem vrtu, ki so na ogled v splošni muzejski zbirki Ljutomer. Tudi prva samopostrežna trgovina na slovenskih tleh je bila odprta v Ljutomeru in sicer že leta 1958. Tradicija konjereje v Prlekiji je dolga. Naši konji so iskri, ubogljivi, plemeniti in ponosno elegantni. Posebna znamenitost je ljutomerski kasač, konj, ki ga na tem območju vzrejajo že več stoletij. Prve konjske dirke na Slovenskem so se zgodile že leta 1874, ravno v okolici Ljutomera. Leto pozneje je bilo v Ljutomeru ustanovljeno dirkalno društvo, prvo na slovenskih tleh in drugo v Evropi. Kasaški šport in konjske dirke so pustili pomemben pečat že v preteklosti, danes pa so oblikujejo del športno-zabavnega življenja v Prlekiji. Ljutomer se ponaša z najhitrejšim in najbolj urejenim hipodromom v Sloveniji, na katerem najuspešnejši slovenski klub, kasaški klub Ljutomer, priredi letno 8 dirk. Tako so poletja zapisana konjem, konjske dirke pa so vrhunec nedeljskih popoldnevov. Slovenska umetnost, znanost in politika so zaznamovani z imeni mož, ki jih je skozi čas prispevala ljutomerska gruda. Poleg doktorja Franca Miklošiča, jezikoslovca svetovnega pomena in Karola Grossmana, še pesnika Stanka Vraza, skladatelja Slavka Ostrca, pesnika in dramatika Cvetka Golarja, akademskega slikarja Anteja Trstenjaka, politika in pravnika povezanega s taborskim gibanjem na Slovenskem doktorja Radoslava Razlaga in akademika Antona Trstenjaka. Kakšno je bilo življenje domačinov nekoč, razkrivajo številne muzejske zbirke, ki so izročilo preteklosti, ogledalo življenja in dela prleškega človeka. To so splošna muzejska zbirka Ljutomer, muzejska zbirka prvega slovenskega tabora, Grossmanova soba, kmečki, lončarski, kovaški, čebelarski, Puhov muzej in muzej Ralo. V Kmečkem muzeju boste v sliki in besedi spoznali 600 let zgodovine vasi Pristava. Sprehodili se boste po nekdanjih kmečkih prostorih med delovnimi pripomočki in stroji, kuhinskimi lonci in ponvami, med starinskimi oblačili in obuvali, posedeli na izrezljanih stolih in preizkušali udobnost kmečke postelje s pernico. Na koncu boste prisluhnili zanimivi pripovedi o boju pogumnih prlekov z divjimi kruci in nazdravili z domačim višnjevcem. Med obiskom muzeja vam bodo zvoki Rafaelove tamburice še bolj približali čas, ki ga muzej uprizarja. Kaj in kako so izdelovali kovači, lahko spoznate v kovaški delavnici in kovaškem muzeju na Razkrižju, kjer lahko ljubitelji konj in narave tudi jezdijo na indijanskem konju ali pa uživajo v vožnji s kočijo. V muzeju je na ogled tudi orodje, s katerim so podkovali konje lendavske grofice. Izvirno kovaštvo ima v družini Horvat že 150-letno tradicijo. Čebelarski muzej na Krapju je star več kot 100 let in hrani edini sistem Najzer, ohranjen v Sloveniji. Ta je polkrožne oblike in v celoti iz lesa. Vse do leta 1945 so bile v njem naseljene čebele, eksponati pa so stari tudi od 200 do 300 let. Sistem Najzer je zelo pomemben za razvoj čebelarstva na tem območju. Tudi lončarstvo je na tem območju imelo svojo vlogo. Ljutomerski lončar Žuman danes izdeluje lončevino s stoletno družinsko tradicijo. Vse izdelke izdeluje ročno na lončarskem vretenu, žgani so na star, tradicionalen način v peči na drva, zato daje dim vsakemu izdelku drugačen in neponovljiv barvni odtenek. Vsaka lončena posoda je tako unikat, kar lahko sami vidite tudi pri ogledu njihove lončarske razstave. Ljudski umetnik in lončar Milan Belec slika na platno, steklo in doma izdelano lončevino.
V zadnjem času se posveča kiparskim mojstrovinam in z veseljem izdeluje kipce povezane z življenjem kmečkega človeka. Člani Prleškega društva za ohranjanje tehnične kulturne dediščine Janeza Puha so se v svojih društvenih prostorih uredili muzejsko zbirko Janeza Puha, rojaka iz vasi Sakušak, ki mu priznavajo 19 patentov z področja tehnologije cestnih vozil in 6 za pisalne stroje. Na prehodu iz 19. v 20. stoletje je bil Puh namreč velik izumitelj v motociklizmu in avtomobilizmu. V muzeju Ralo so na prostem razstavljeni stroji in orodja, ki spominjajo na čase, ko so kmetje delali ročno. Razstavljenih je preko 300 strojev, nekateri se še lahko uporabljajo za delo. Posebnost je tudi črna kuhinja, kjer so ohranjeni predmeti, ki so bili v uporabi do leta 1950, danes pa kuhinjo uporabljajo še za sušenje in dimljenje mesa. Prlekija je znana tudi po dobri in obilni hrani ter žlahtni kapljici, kajti v prleških ravnicah je bilo vedno dovolj jedače, v goricah pa dovolj pijače. Meso iz tjunke in zaseka po domače zobel, ki je skoraj pri vsaki kmečki hiši, sta nepogrešljiva predjed. Tudi pogače, kot so kvasenica, postržnjača in ajdov krapec, so stalni spremljevalci domačega obroka. Spečemo jih v krušni peči, kajti von po dimu in pepelu jim da pravi okus. V biotermah Mala Nedelja je nov hotel s 4 zvezdicami, ki s svojo usmerjenostjo k sonaravnemu bivanju postavlja nov standard na področju zelenega turizma. Poleg prenočitvenih kapacitet ponuja kakovostno in okolju prijazno ponudbo hotelskih, gostinskih, wellness, medicinskih in poslovnih storitev. Programi in ponudba so najtesneje povezani z elementi zdravega načina življenja in zdrave prehrane. Termalni park Bioterme ima 5 notranjih in 9 zunanjih bazenov, ki skupaj obsegajo 2000 kvadratnih metrov vodnih površin. Zdravilna voda, ki prihaja iz globine 2273 metrov, je topla, pitna, čista in blagodejno vpliva na prebavila, sečila, ginekološka in revmatična obolenja. Temperatura vode v bazenih se giblje od 27 do 38 stopinj Celzija. V termalnem parku je tudi svet savn z notranjo in zunanjo finsko, turško, infra ter zeliščno savno, pa fitness, masažni salon, solari in samopostrežna restauracija z bogato izbiro jedi in pijač. Čarobna pokrajina, kjer se ravnica in blago hribovje ponujata kot idealno okolje za šport, je prava oaza za človeka, ki skuša naravo doživeti tudi s kolesa. Prlekija ima številne kolesarske poti, ki se vihtijo čez valove vinskih gričev, lezajo preko pol in travnikov, se vijejo ob rekah in potokih, sukljajo skozi dvorišča z gosmi, pripeljejo mimo sakralnih in kulturnih obeležij in se zaustavijo ob odličnih gostilnah, ribiških domovih in turističnih kmetijah. Poti so označene z imeni, kot so Pot sivih čapelj, Poljska, Vardova, Vinska, Štrkova in Grossmanova pot. Turistično-informacijska centra Ljutomer in Jeruzalem ponujata na izposojo 13 koles. Prleške ravnice in gorice vabijo tudi na krajše in daljše sprehode po neokrnjeni naravi, med polji z žiti, ribniki, gozdovi, v gričevnatem predelu pa med terasastimi goricami, ki ponujajo prelepe razglede bližnje in širše okolice. Jahanje ob rekah, potokih, v goricah, po ravnicah je posebno doživetje v vsakem letnem času. Jahači lahko vsrkajo nedotakljeno pokrajino, kajti poti vodijo po skritih poteh prelepe pokrajine. Za tiste z bolj postolovsko naravo pa je nepozaben trenutek prav gotovo galopiranje v reki. Prlekijo ločijo od Prekmurja zasanjana reka Mura, katere pritoki in mrtvice ustvarjajo poseben ekosistem, dom številnih gozdnih živali, rib in ptic. Ljudje so bili to že od nekdaj tesno povezani z reko, ki jim je znova in znova odnašala dragoceno zemljo, poplavljala polja in odnašala pridelke. Kot mlinari so jo upregali v svoja mlinska kolesa, kot brodarji so jo obvladovali na svojih prečkanjih. Mura je poleg Ščavnice, Gezovih jam na Moti in ribnikov na Podgradju pravi raj za ribiče. Ribniki in reke so bogati s krapi, ščukami, somi, z ostriži, amuri, mrenami in drugimi sladkovodnimi ribami.
Pred letom 1922, ko je bil zgrajen prvi most čez reko Muro pri Veržeju, so bila edina vez Prlekije s Prekmurjem brodi. Brod sestavljata dva plitva čovna, povezana z nosilno ploščadjo. Ploščad je pripeta na nosilno jekleno vrv, napeto med bregovoma, po kateri teče škripec z obešalno vrvjo. Gibanje omogoča vodni tok. Brod se danes uporablja za lokalni promet in kot turistična atrakcija. Vodna sila pa je bila pomembna tudi za gospodarstvo. Prlekija je v glavnem kmetijsko območje, poljedelstvo pa ena najpomembnejših panog. Tudi zato so bili nekoč tukaj številni mlini. Med ohranjenimi je najbolj znan Babičev mlin na Muri, ki je že tretji na tej lokaciji. V zgradbi na kopnem je stroj za mletje, ki ga preko gredlja poganja veliko leseno kolo pritrjeno na enem od dveh čovnov. Mlin je zaščiten tehniški spomenik. Jeruzalem, izvezen z zlatovinsko nitjo in biser naših goric, svojim svetim imenom, z romarsko cerkvico, energetskimi silnicami, vinsko cesto, kjer uspevajo vrhunska bela in rdeča vina, s prekrasnimi razglednimi točkami, odkoder vidimo Avstrijo, Madžarsko ter Hrvaško, upravičeno nosi ime Nebeški kraj. O tem je prepričal že križarje, ki so v 12. stoletju iskali pot v današnji izraelski in palestinski Jeruzalem. Središče kraja predstavljajo dvorec Jeruzalem, svojo ponudbo za petične goste, turistično-informacijski center Jeruzalem, vinoteka Jeruzalem, kjer so vina 35 vinogradnikov, trgovina s spominki in simbol kraja cerkev žaloste Matere Božje. Ta je pravzaprav v več fazah v baročno cerkev prezidena nekdanja križarska kapelica. Jeruzalem je križarjem namreč podaril Friderik Ptujski in kraj je dolgo ohranil romarsko tradicijo. K temu je pripomogla tudi Marijina slika na glavnem oltarju, ki naj bi jo v 12. stoletju prinesli prav križarji in romari kot zahvalo za srečno vrnitev iz svete dežele. Jeruzalem je povezan tudi z legendo, po kateri naj bi v Babjem klancu domačinke leta 1664, ko je potekala znamenita bitka pri Monoštru, ugnale Turke. No danes pa je Jeruzalem predvsem središče svetovne vinske kulture. Pridite na izlet v ta prekrasni svet. Thank you.